Če bi vam nekdo na vprašanje, kaj počneš v življenju, odgovoril z... Lahko govorim z umrlimi dušami. Bi ga zagotovo debelo pogledali. Za Urško Puš to ni nič nenavadnega. Sama pravi, da ima to sposobnost vsak, le da mora zanjo ogromno stvari urediti v svoji glavi. Kako pa je sama to odkrila? Prvo kanaliziranje se je zgodilo na Celjskem gradu in je bila dejansko zelo močna izkušnja, namreč takrat še nisem znala ločiti mojih občutkov od občutkov, ki mi jih je dajala ta pokojna duša, torej energija, in sem se zelo, začela sem se trest. Ljudje so okoli, ki so sedeli, so mislili, da imam epileptični napad, a ne. Sama duše začuti, kadar se izhladijo dlani, stopala. Začuti tesnobo, včasih se ji prikaže celotna silhueta, včasih samo obris. Človeka lahko opiše in tako potrdi prisotnost duha. Duše se lahko prikazujejo, kot same želijo. Se pravi, nekdo se bo dejansko pokazal, kako bi rekla, samo, da ga jaz energetsko začutim. Nekateri se pokažejo, torej, kot da bi bil zavit v črnino. Zdaj, nekateri se pa pojavijo tako kot mi, samo je sama gostota drugačna. Ne? Čeprav nam filmi večkrat klicanje duhov prikažejo zelo preprosto in zabavno, Urška opozarja. Če človek kliče duhove, nikoli ne ve, koga bo poklical. Lahko pride nek pokojnik, lahko pa pride kakšna temnejša entiteta. Ker nas je zanimalo, kaj menijo skeptiki, smo psihologa Marka Poliča vprašali, kaj on meni o duhovih. Vse te velike religije imajo, če gledate od Biblije do kjerekoli druge knjige, ne, boste našli tam vstajanje od mrtvih, pa angel, ne, pa duhove, pa ne vem kaj še vse. Ne. In če ljudem tok tisočletij vtepajo v glavo, da kakšne take stvari obstajajo, bo seveda marsikdo tudi kaj videl. Ne. Komu boste verjeli, je vaša odločitev. Če pa se vam zgodi kaj nenavadnega, česar zdrava pamet ne zna razložiti, veste, koga lahko pokličete.